Nikad nisam hodao po Merkatorju i na policiju pazu već kod pol litersko počevinko Mega Monster Energy pijače i se odločio da bom malo eksperimentirao. 553 ml tekočine je u eni pločevinki. Kul za piralo, kot ga tu imenujejo, služi kot zelo dober izgovor, zakaj lahko prodajajo toliko velike količine pijače. Naša jumbo pločevinka ima kul za piralo, tako da lahko prihraniš nekaj za kasneje. Seveda, kot je rekla moja mama zelo prijazno, nihče ne bere navodil. Namesto da bi to spil, sem se odločil, da bom poskusil in eksperimentiral ter izvedel, koliko vode je v resnici v tej pločevinki. Ni me zelo brigalo, koliko vode je bilo v tej pločevinki, brigalo pa me je, koliko trdih snovi je raztopljeno tu. Večina je seveda sladkor. Povprečna hranilna vrednost ali prosečna hranljiva vrednost je kar pomemben podatek pri izboru živil in pijač. Tu pa je malo zavijajoče ali zavajajoče zapisano, koliko je neke snovi v 100 ml pijače. Ta pločevinka ima 100 ml krat 5,53 tekočine. Ena pločevinka te Mega Monster Energy pijače ima 60 gramov sladkorja, ko jih izračunamo. Seveda vsebuje tudi ostale ogljikove hidrate, sol, različne izvlečke, veliko kofeina, ogljikov dioksid, arome, umetna sladila in še naprej. Odločil sem se, da bom naredil en graf odvisnosti mase celotne tekočine z odstotkom vode, ki je ostala v tekočini oziroma raztopini, preden je izparela iz lonca. Celotno pijačo sem zlil v lonec in pustil, da izpari čim več vode. Ostalo je še 64 gramov snovi, večinoma sladkor.